Otroška nogometna šola Ljubljana že tradicionalno prvo sredo v mesecu juniju v Športnem parku Ljubljana pripravi zaključno prireditev za osnovnošolce. Tudi tokrat so zelenico preplavili otroci, ki so svojim staršem in obiskovalcem pokazali, kaj vse so se naučili v tekočem šolskem letu. Skozi celo leto so dobro trenirali na vadbah, uživali, spoznavali svoje soigralce in mislim, da je zdaj tudi ta dogodek primeren, da pokažejo staršem tisto, kar so se skozi leto naučili. Predvsem za otroke in pomeni en taki prijeten dogodek. Vsi komaj čakajo, da pričnemo oziroma da se prične ta zaključek in da se skratka imajo fino. Danes igramo, pa nam tudi dobro kaže. Mislim, všeč mi je. Če smo pred leti na nogometnih zelenicah videli pretežno dečke, je vsako leto več zanimanja za ta šport tudi med dekleti. Moram reči, da v tem starostnem obdobju tukaj ni nobene razlike, tam pri 3., 4. razred so zelo konkurenčne, uživajo. Ja, eni fantje so boljši, pa eni so pa tudi, da jih predribljava lahko. Motivacije za nogomet otrokom ne manjka, razlogov za igro pa je toliko kot otrok samih. Rada igram nogomet, pa brat ga je tudi igral, pa sem pa še začela igrati. Čeprav na teh vadbah probamo otroke seznaniti z nekimi nogometnimi osnovami, je še vedno igra tisto, kar jih najbolj pritegne. Otroci v tej starostni skupini še nimajo tako napornih in zahtevnih treningov. Glavnino veščin se naučijo preko igre in z zabavnimi pedagoškimi prijemi. Včasih nam prav Tomaž eno presenečenje, da cel trening igramo, včasih pa veliko treniramo, pa malo igramo. Gremo s kakšnimi elementarnimi igrami, lovljenje, na to jim probamo podati neke osnove gibanja, kar se tiče šole, teka, neka koordinacija, potem pa neki osnovni tehnični elementi in na koncu seveda igra, kar je za njih tudi najbolj pomembno. Ko že malo bolj znamo, pa še malo taktike, sodelovanje, pomembno je sodelovanje, podaje in tako. Skratka, delajo tudi za značko nogometaša, priznanje, kjer morajo upraviti določene naloge. 3-krat si mogel po zraku zadeti gol, narediti 20 žongliranj, da se ti enkrat odbije in voziti slalom. Je bilo fejst težko? Ne. 2 uri trajajoča prireditev, ki poteka v duhu fair play igre in na kateri se srečajo otroci iz različnih koncev, kaže na to, da se za podmladek slovenskega nogometa ni potrebno bati. Bo pa potrebno veliko odrekanja, trdega dela in sreče, da se bo kateri od teh malčkov razvil v vrhunskega nogometaša, ki bo nekega dne morda oblekel tudi državni dres.